Došli v novi rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katko. Odlično, to je to. Evo, mi smo družinsko v Lidlu in bomo izbrali za najin zajtrk. Vidiš, v tej trgovini boš ti mamici kupovala stvari, hvala. Kire bolane jagode. Doma ne mažemo posode, bomo kar klele. Požel en liter pomaranč. To je del zajtrka. Če zmagam. Lahko. Jaz bom pa jajca. Kaj so tele trgovine kar dobre za to, da otroka uspavaš? Ok, ali pa ne, ker me nikar pogledala. Ana bo imela zajtrk. Hribovca. Ana se strinja. Mi ga pa čez to pokruh. Nava pa vedno svojo vrečko sabo. Danes smo vas, Katjo, spet en izziv. Kle gledaš, a veš to? Ja, vem okay. Skozi. Ugotavljava, da najboljše te stvari delujeva takrat, ko tekmujeva. Danes bova pripravila vsaka en svoj tipičen, tradicionalni Katja, Ala, Aka, Katka, zajtrk. Ala, Aka, Kaka, Maka, Šakala. Na, bova tekmovali, kjer ga naredi. Oh, sem se kaj ustrašila, kjer ga naredi boljš. In za nama, da vas prinesem bližje, že lahko vidite izbor enih stvari in ker je Valentinovo tudi šopek. Tako da, let's go. Da najdežji del delanja vlogov je to, da moramo mi vse to spucati, ker je drugače vse od tamale in to je najtežji del. To se pravi priprave na snimanje. Priprave na snimanje. Jaz sem se odločila v bistvu, da bom naredila dve stvari. In prva je smuti iz nekaj sadja in špinače, druga stvar je pa tipična stvar, kaj jaz jem vsako jutro in to je popečen kruhek, potem popečeni paradižnički, avokado in pa čez jajca. Perfekt, a veš, da znam žonglirati. O. Alah, ta zvuk. Že res, da nisem kuhar, ampak... Come on, no! Gremo na part tu. Za part tu sem rekla, da ne bom nekaj ful komplicirala. Vzela bom par jagod, ki sem jih preleži oprala. Jih lepo narezala. Vrgla v napravo za smuti delati. Dodala bom še banano in kot vidite, ta je taka malo gnila. Tudi tega se ne meče stran. Ker hrana ni za tja v en dan. Zdaj bom naredila nekaj, kar nisem naredila še nikoli. Jaz v lajfu še nisem smutiju dodala špinače, ampak danes je dan, ko bomo to naredili. Pa da vidimo, se bo itak Katja pol to pasala. Dodala bom riževo mleko. Pa sam držte pesti, da to nanavzajem drek. Katja se lih loteva delanja svojega zajtrka, oziroma palačink. Jaz pa sem se lih kar zmiksala tale moj smuti and it looks disgusting, not gonna lie, lej to teksturo. A šti probala? Ja, če se zrjam. Ja, če, v bistvu zelo dober. Ja. Zelo dober. After taste ima po špinači edino, drugače se po fulku se je bolj jagoda po banane. Petanca, jagodke. Tole bo ena taka predjed. Predjed! Smetanca. Tlele bojo palačinke, vsi vemo, kako se naredi maso. Hvala sem Katka. Pripravljam na ponov, sprej in akcija! Ker pa je februar mesec ljubezni, sem se odločila, da uporabim malo tele barve. Pa tole. Lahko bi jih sama naredila. Thank you.
komen. Sam da povim nekaj vnaprej. Višja sila je klicala, tako da izgleda se ne ocenjuje. Moje je jajčka z smutijom za Katjo. Moje je pa sladko, in sicer rogliček, z obarvano smetano in... Ja, dej se zdaj šofe. Ej, to zgleda pa ful dober. Srčko činke. Ej, jaz imam nadrečeno željo, kaj pa če jaz to pojem, pa ti poješ pa načinke. In se je zgodilo točno to, kot se zgodi vedno. In to je, da ostaljava pri svojih jedeh. Bojano, moje ni bojano. Ne, moje je dober, ampak manjka okus. To se pravi, mogla bi dati neko zravniko Nutello ali pa marmelado ali pa kaj. Ker zdaj pač smetana, brez sladkorja, pa načinke. Recimo, da originalnost in izgled dobiš ti. Vkus dobim jaz. Kdo je zdaj zmagovalc? Ne vem. Hvala lepa, lepo se imejte. In to je to, mi dve zaključujeva to rundo. S Katjo in Katko. S poljubčkom. Napišite, kaj vi mislite, kdo je naredil boljši zajtrk, oziroma kjer ga bi rajši vi jedel. In mogoče usvojite nič. To pa ne moreš. Mogoče vam Katja skuha zajtrk. Se gledamo v marcu, ko se ženijo ptičke.